strinjaš, da bi moral biti dostop do interneta človekova pravica. Ja. Zakaj? Ja, zaradi tega, ker vsak človek ima pravico biti obveščen. Ne? Zdaj, če se pogovarjamo o tiskanih medijih ali pa televiziji, pač tukaj je prisotnost razne, mislim, je cenzura lahko veliko močnejša, ali pa recimo politika lahko veliko lažje posega. Ne? Pač internet je pa le svetovna zadeva, sicer je težava, ne? Ker je zelo veliko informacij, nepreverjenih, niso resnične. No? Ampak vsem se mi zdi, da človek mora imeti možnost, da dobi informacije iz čim več različnih virov in se na podlagi tega pa tudi odloča. Ne? Mislim pa, da internet je tukaj pač najbolj obširna zadeva, ki si jo trenutno lahko predstavljamo. Ne? Tako da ja, internet bi mogel biti pravica ljudi, ne, da se informirajo. Ne vem, res ne vem. Jaz vidim, da doskrat korist, da človekova pravica v bistvu zame, ne vem, svoboda, obvezan, čist zrak, čista narava, bolj v tem smislu. Internet, jaz vem, da lahko brez njega, z njim pa pač mi tudi mogoče nas zbližuje na nek način, tako da. Tam, kjer je tehnično možno, ja, sam to ne, to štegam, če smislim, pa bi v bistvu moral določeni ljudem brezplačen internet omogočiti, ne, to zdaj. Če to človekova pravica, a ne, en si ne more privoščiti 40 evrov pač na mesec. Ne vem, kako bi to šlo v praksi, ampak tako idejno se mi zdi, da zdaj v tem cajtu, če nimaš interneta, si res prav oškodovan. Ja, to pa bi se jaz strinil, ja. To, nikaj dosti tukaj zapobijati. Ja, je, kar... Zakaj bi se strinil? A ja, zakaj bi se strinil? Je zaradi tega, ker so tisti, ki imajo, mislim, tisti, ki imajo dostop do interneta v prednosti napram tistim, ki niso. Ne. In to na vseh področjih. Ne. To je vse neko orodje komunikacije danes, ki je skorda potrebno. In zaradi tega mislim, da bi mogel imeti vsak dostop. Vse, če pogledaš sam pragmatično v življenju, je internet praktično, brez interneta ne moreš. Ne. In zato mislim, ja, da gotov, gotov. Bi mogel biti omogočen dostop do interneta vsem ljudem. Ne. Ja, ja, ne, mislim, je, nekako se mi zdi tako, pa človekova pravica je tako, tiste osnovne stvari, narava pa to, meni se zdi bolj to fundamentalistni, a ve, to se mi zdi bolj osnovne stvari, pač interneta, ne, je v bistvu meni, ampak ja bi pa mogel biti, tako da ne morejo. Absolutno, džabe in povsod, najmo, ja. Se vsako absolutno. Ja, lahko bi bila, ja. Se ti zdi prav, da lahko nekdo tebi odreče pravice do dostopa do interneta? Ne. Yeah, I think that it's an important thing at this point. I mean, it's a way of having a more democratic education in a way, because you can access everything on the internet and also be able to put anything you want on the internet fairly easily. The other thing is having internet be a human right will allow or stop actually the corporate consolidation of the internet and the threats to a very open internet.